električnih avtomobilih proizvajalci ne rabijo kaj dosti komplicirati. Ko pride zmogljivejša baterija, jo pač vgradiš. Ko pride močnejši motor, ga pač zamenjaš. Vse ostalo pa je lahko isto, kot pri ZOE s tole novo oznako. Baterija je skoraj še enkrat bolj zmogljiva in ima na mesto 22×41 kvur, mislim kilovatnih ur, to pa v praksi pomeni še skoraj enkrat večji doseg. Pa je res? Je! Starim si nisem upal na nedeljski izlet, ki bi bil kaj dosti daljši od 100 km, zadnjič pa sem se po avtocesti čisto brez skrbi vozil ves čas z največjo hitrostjo 130 km na uro, pa sem prišel od Ljubljane do Dolenjske in nazaj brez vmesnega polnjenja. Pa mi je še vedno ostalo za en skok na pijačo do centra in nazaj. Torej sem prevozil okoli 200 km, večinoma na avtocesti brez cijazenja, kar je dovolj za večino normalnih voznikov, ekofanatiki pa bodo itak brez težav prevozili tudi 300 km, če bo vožnja počasna in umirjena. Tudi sicer si z njim ne boste želeli preveč hitro voziti. Podvozje je takšno, da se avto kar konkretno nagiba, hkrati pa nič preveč udobno ne blaži, ker tehta slabo tono in pol. Na volano pozabite na nekaj pretirane konkretne informacije, ampak to je v osnovi itak bolj mestni in primestni avto za vožnjo po ulicah, zato več niti ni potrebno. Torej je ZOE prvi razmeroma poceni avto, pri katerem te ni strah, da boš takoj nekje obstal s prazno baterijo. Je! Renault si je zamislil superhead z najemom baterije, kar pomeni, da vi plačate vse ostalo, kar v tem trenutku subvencijo pomeni od 16.300 evrov naprej, takšen z najbogatejšim paketom opreme Bose pa 21.500 evrov. In baterija? Najem stane od 69 evrov na mesec naprej, kar je odvisno od tega, koliko kilometrov prevozite na leto, zato si cenik raje poglejte na Renault-evi spletni strani.